ženskega, kako je kapitalizem uprežen v specifično eksploatacijo izkoriščanja žensk, potem za razumevanje položaja žensk danes v ekonomiki restauraciji kapitalizma moramo recimo izpostaviti premise, ki so v ženske imeli že prej v socializmu in se kaj to potem tudi predstavlja regresija. Okoliko se stoji iz treh delov. Če kaj ne bo razumljivo, me prosim prekinite, lahko tudi komentirate. Izročki so tukaj na voljo in nas so potem namenjeni diskusiji v drugem delu te predstavitve. Torej, jasno je, da države vzhodne Evrope in nekdanje Jugoslavije so bile v uničenju socializma v zadnjih 20 letih podvržene sistematični repatriarhalizaciji družbe. To se kaže v oživljanju in ponovnem krepitvi starih dihotomij javnega in zasebnega in v vzniku konzervativnih ideologij o družini in razvoju. Cilj tega procesa, torej repatriarhalizacije, je vse bolj sistematično izključevanje žensk iz javnega ekonomsko-političnega prostora in njihovo ponovno potiskanje v umetno izolirano zasebno sfero doma. Iz tega namreč izhaja ponovno vplivanje pozasebljene in individualizirane skrbi za otroke, starejše in bolehne. Vse to pa vodi v krčenje in odzemanje temeljnih ekonomskih in socialnih pravic, ki so jih ženske poznali v socializmu. Procesi repatriarhalizacije namreč temeljijo na prisilnem umiku žensk, predvsem žensk mater, novopečenih žensk mater, iz formalne ekonomije oziroma trga dela in se v najboljšem primeru stečijo v novo obliko njihove ledelne in vse bolj prekinjene pripuščenosti vanj. Posledica repatriarhalizacije, ki je seveda sestavni del ukoreninjenja kapitalističnih družbenih odnosov, je močno okrnjena ali pa popolnoma izbrisana ekonomska samozadostnost in s tem avtonomnost žensk. To bom vse razčlenila in razložila v nadaljevanju, to je pač samo oris. To jih postavlja za delno ali popolnoma odvisno od drugih družinskih članov, s tem pa naravno socialno brezpravnih in politično razveljavljenih drugorazrednih državljanov. Kajti njihova primarna naloga postaja ponovno pozasebljena in individualizirana skrb za otroke in starejše, ki je obravnavana kot oblika nedela, saj naj bi ga ženske opravljale zgolj ljubezni v zasebnosti doma. Torej, procesi repatriarhalizacije oziroma ponovnega pogospodinjenja žensk so tako sestavni del akumulacije kapitala lastniških elit. Če je za socializem veljalo, da je vizijo pravične družbe gradil na emancipaciji žensk in s tem odpravi zasebnega patriarhata, to je hraniteljskega modela in iz tega izhajajoče ekonomske odvisnosti žensk ter spremljajoče delitve na zasebno neplačeno reproduktivno delo in javno mestno produktivno delo, kapitalizem to delitev dela ponovno vrača v jedro družbenih odnosov. Socialno reproduktivno delo namreč ni ključnega pomena le za obstoj človeštva, ampak tudi in predvsem za izoblikovanje in vzdrževanje obstoječe in bodoče delovne sile. Zato kapitalizem namerno redefinira skrbstveno, vzgojno in druge oblike reproduktivnega dela kot vrsto nepravega dela, ki zato posledično naj ne bi zahtevalo poplačila. Na ta način se lastniki kapitala izognejo finančnemu vložku, potrebnemu za reprodukcijo lastne delovne sile, oziroma povedano drugače. Lastniki kapitala se na podlagi individualizacije in redefinicije družbeno-reproduktivnega dela kot zasebne problematike izognijo lastni družbeni odgovornosti, s tem pa predvsem lastnim izdatkom, sicer nujno potrebni za oblikovanje in vzdrževanje torej njihove trenutne in bodoče delovne sile. Če več, torej ta aksiom sem ponovila dvakrat, zato je to lažje razumemo. Torej vedno gre za izogibanje finančnega inputa, ki je in s tem povečanje dobička. S prenosom skrbstvenih in servisnih funkcij na ramena žensk, ki naj bi to delo upravljale za stojno domnevno izgolj ljubezni, si torej lastniki kapitala na ta način lahko prisvojijo večji delež sicer skupno ustvarjenega dohodka oziroma dobička. Prav zato lastniki kapitala ženska na osnovi konstruktov femininosti naloženo produkcijo in reprodukcijo delovne sile ne priznavajo kot vrsto družbeno-ekonomske dejavnosti, ampak jo načrtno mistificirajo in zato predstavljajo kot obliko zgolj posebnih storitev, ki naj bi torej potekale v zasebnosti doma. S to prekategorizacijo ženskem naloženega skrbstvenega in vzgojnega dela kot ne dela,
Vsi, torej lastniki kapitala, zagotovijo veliko količino brezplačno upravljenega dela, ki ga sicer potrebujejo za reprodukcijo svoje delovne sile. A to še ni vse. Ker so ženske v kapitalističnem patriarhatu definirane izključno primarno kot matere, gospodinje in šele sekundarno kot delavke, so istočasno obravnavane tudi kot ekonomsko nesamostojni subjekti, torej odvisni in drugorazredni državljani. To je v zgodovini kapitalizma veljalo tudi v primeru njihovega slejko prej nujnega vstopa na trg delovne sile, kjer so bile še vedno primarno obravnavane kot zgolj gospodine in matere žene oziroma kot zunaj doma dodatno zaposlene gospodine žene. Torej v zahodnoevropskem svetu obstaja zato posebna sintagma, ki se imenuje working housewives. V skladu s to ideologijo zaposlitev ženske in njeno plačilo ni označeno in posmešno obravnavano kot enakovredno in komplementarno dohodku moškega, ampak je obravnavano in tudi izplačeno kot zgolj dopolnilni in podporni dohodek tistemu, kar naj bi zaslužil moški. Ženske pa so obravnavane kot sekundarna delovna sila. Iz tega tudi izhaja, da so ženske za svoje delo v kapitalističnih sistemih, ki vedno slonijo na hraniteljskih modelih, pa čeprav se ti pojavljajo dan današnji v različnih posodobljenih preoblekah, še vedno plačane drastično manj. Kajti zaposlitev in dohodek ženske v novodobnih kapitalističnih sistemih, ki nastopajo večinoma kot delavke za polovični delovni čas, se še vedno obravnava le kot dodaten prispevek oziroma dopolnilo k že obstoječemu družinskemu dohodku, ta pa naj bi še vedno ležali izključno v domeni moških, tako imenovanih hraniteljev, in to seveda ne glede na dejanski partnerski ali zakonski stav ženske ali zaposlitveni stav moškega partnerja. To je ideologija, to je aksiom. Torej, ta politika žensko umetno marginalizira in izključuje. Odriva jih na rok, kot lepo možno in posvečno podcenjeno delovno silo, vse skozi pa jih potiska v podrejen položaj. Za jih postavlja za finančno ne samozadostne in torej odvisne in neenakopravne subjekte. Ta politika v kapitalizmu nastopa kot sestavni del izkoriščevalskih odnosov. Kapitalizem parazitira na strukturnem izkoriščanju različno segmentirane in hierarhično prepostavljene delovne sile. Vendar ima pri tem, in sicer prav zaradi prenosa bremena in stroškov socialne reprodukcije izključno v individualizirano zasebnost doma in skladu s konstrukti feminilnosti na ramena žensk kot vrste nevidnega dela, ima na ženske drugačne učinke, kot jih ima za moške, saj jih na eksploatacijski lestvici razvršča različno od moških. To, da kapitalizem počne prav tako, da ženske kot skupino uprega in zatira v strukture zasebnega patriarhata, to je hraniteljskih modelov, ki jih znuje po akumulaciji zasebnega kapitala, neprestano posodablja, na novo usiljuje in napolizira. To velja, čist mimo grede, tudi za skandinavski model, ki iz vseh procesov ni izuzet. Sedaj, ko imamo neko osnovno razumenje vanje te sprege kapitalizma z specifično eksploatacijo žensk, ne bi smeli pozabiti temeljnega dejstva. In sicer, da je za razliko od kapitalizma, socializem pomenil pomembno zarezo in sistemski odmik od hraniteljskega modela, s tem pa institucionalnega patriarhata. Socializem je namreč uveljavljal drugačen pogled, kot vemo, na identiteto in vlogo žensk in iz tega je izhajala tudi drugačna oblika ekonomskega in socialnega državljanstva za ženske. Ta pa jim je seveda omogočila drugačne možnosti delovanja in samorealizacije. Mi vemo, da je socializem razkrojil in spodkopal institucijo zasebnega patriarhata ali hraniteljskega modela in s tem ekonomsko odvisnost in podrejeno žene od moža. Namreč v skladu s socialistično politiko, ki je itak že v osnovi spodbujala splošno zaposlenost in je dajala poseben poudarek ženski emancipaciji, so ženske prvič dobile pravico do zaposlitve za nedoločen čas s polnim delovnim časom. To je bila revolucija. Prav iz te vrste zaposlitve pa so izhajale predvsem pomembne individualno uveljavljene pravice do socialnega, zdravstvenega in pokojninskega zavarovanja. To je bil temelj. Torej, v to je bila seveda, kot vemo, vključena tudi pravica do porodniškega dopusta pred porodom in po njem in seveda tudi pravica do starševskega dopusta oziroma dopusta za varstvo njegovega otroka, kar je bilo plačeno enako kot redni delovni čas s stalnimi dodatki in prispevki.
Torej, materem je bila seveda zagotovljena socialna varnost in ekonomska neodvisnost tudi s posebno odločbo, ki je ženski omogočila, da se po preteku porodniškega in starševskega dopusta vrne nazaj na isto delovno mesto in nadaljuje za zaposlitvijo za nedoločen čas s polnim delovnim časom. Vsega tega ženske v Zahodni Evropi niso poznale, to bom razložila pozneje, kako je kaj. Mi pač imamo, mi to jemljamo za samoumevno, ker te pravice smo imeli desetletja, ampak ženske na Zahodu niso živele v tem sistemu. Torej, ženske v socializmu so kot polno zaposlene delavke in matere postale upravičene do različnih socialnih transferjev, pomoči in olajšav na individualni osnovi. In ne več v odvisnosti od zaposlenega moškega, kot je sicer to v večji meri še vedno veljavno na Zahodu, kajti to se je v spregi s kapitalističnim patriarhatom hranitevski model po drugi svetovni vojni je posodobil. Torej še enkrat, v socialistični Evropi se je veljal individualni model socialne države z ustrezno spremljajočo zaposlovalno in plačno politiko ter obliko socialnih pravic in socialnega skrbstva. In to je pravzaprav pomenilo, da je socializem vzpostavil polno ekonomsko in socialno državljanstvo za ženske, na osnovi česar jim je bila seveda zagotovljena finančna neodvisnost, samozadostnost in osebna avtonomija. In to je pomenilo, da so ženske lahko neodvisno od moških tudi same ustanavljale in o podpori socialnih servisov vodile lastne družinske skupnosti, ne da bi pri tem padle v revščino. Torej, to je čisto drugačen sistem od tega na Zahodu, kjer mater samo pomeni, ker ponovadi pomeni avtomatičen padec v revščino. In mi vemo, da ta zaposlitev s polnim delovnim časom za nedoločen čas, kot sem rekla, je ženskem prinesla osnovno ekonomsko neodvisnost in je posledično bistveno pripomogla k spremembi njihove vloge in izboljšanju položaja, tako v družini kot v širši družbi. Vendar pa emancipacija in vstopanje žensk na trg dela ne bi bilo mogoče brez istočasne ustanovitve razvejane mreže javno dostopnih socialnih servisov. To je bil in ostaja ključ emancipacije žensk. Torej, s to razvejeno mrežo storitev javnega sektorja, ki so bile cenovno dostopne večini, se je tako večinsko podprlo tudi reprodukcijsko delo iz skupno ustvarjenega družbenega dohodka. Varstvo in vzgoja otrok ali pa skrb za starejše sta bili podružateljni, saj sta postali sestavni del skupne odgovornosti in državno sponzorirani politik. In zato so bile v ta namen ustanovljene otroške jasne vrtce, podaljšano varstvo, otroške kolonije in domovi, sprva tudi še mlečne in pozneje šolske kuhinje, organizirana skrb za starejše in bolne oblike domov za starejše in potonažne skrbe, pa tudi delovske kuhinje in menze, ki naj bi ženske razbremenile gospodinjskih opravil in celodnevne skrbi za otroke, za starejše, obolele ali pomoči potrebne sorodnike. Vse te pridobitve, ki jih je institucionalizirala socialistična država, so materam in ženskam nasplošno omogočile polno zaposlitev in obstoj na trgu dela, kar jim je prineslo še enkrat osnovno finančno samozadostnost, osebno avtonomnost in s tem neodvisnost od njihovih partnerjev oziroma drugih članov znotraj njihove družine. Te pridobitve žensko socializmu stojijo v ostrem nasprotju s položajem žensk v zahodnoevropskih kapitalističnih sistemih, ki seveda hranitevskega modela po drugi svetovni vojni niso odpravili, ampak so ga preoblikovali in posodobili. In na ta način so zahodnoevropske demokracije v svojem jedru obdržali vse mehanizme, na osnovi katerih se nadaljuje in poglablja ta družbeno-spolna eksploatacija, sistemska subordinacija in drugorazredni položaj žensk. Kaj s tem mislimo? Zahodnoevropske države so namreč po drugi svetovni vojni v posodobljeni različici ponovno naturalizirali hranitevski model. Ženske sicer niso več nujno ostajale doma, temveč so si zdaj plačano delo, a največkrat le za polovični čas, prav zaradi neobstoječega, sporadičnega ali pa močno podhranjenega sistema varstva otrok, lahko poiskali na segregiranem trgu dela. Torej, po drugi svetovni vojni govorimo o tako imenovani uvedbi 1,5 ali 1,5 tipa hranitevskega modela. To pomeni, da je bila identiteta ženske ponovno skrčena na raven družinskega člana, ki je neposredno še vedno odvisen od moškega, kot osrednjega finančnega in materialnega oskrbnika, in zato je na trgu dela postavljena zgolj za drobno oziroma pomožno delovno silo drugotnega pomena. Njeno delo je zato še dodatno razveljavljeno in podplačeno in iz tega potencialno izhajajoče socialne pravice pa so povsem okrnjene. To bom razložila v nadaljevanju, kaj pomeni to.
recimo, če pogledamo statistiko Eurostata, kaže, da so imeli seveda še in malo vse zahodne evropske države zelo visok delež žensk zaposlenih za polovični čas, v Skandinaviji pa kombinirano za polovični delovni čas ali pa za skrajšani delovni čas. Torej, med njimi zlasti prednjači Nizozemska, ki ima kar 76% žensk zaposlenih za polovični delovni čas, Švica s 60%, Nemčija s 45%, Avstrija s 44%, Velika Britanija, Belgija in Norveška, torej del skandinavskega modela s 43%, Švedska s 39%, Danska s 38% in tako dalje. Da sploh ne naštejem dalje, mislim, da je ta slika povsem jasna. Torej, za razliko od zaposlitve za polni in nedoločen delovni čas, ki jo je uživala večina žensk v socializmu, je tovrstna oblika zaposlitve in ekonomska neodvisnost bila in ostaja privilegij le manjše skupine žensk na zahodu. Pri tem je potrebno izpostaviti, da so bila in so še njihova porodniška in starševska nadomestila, ukoliko sploh obstajajo, pična ali minimalna in se ne morejo primerjati s polnimi izplačili, ki so ženskam v socializmu zagotavljali polno ekonomsko neodvisnost in suverenost tudi za časa njihovega materinstva. Torej, če vzamemo za primer Nemčijo pred združitvijo, je leta 1990 stopnja zaposlenosti poročenih žensk v zahodni Nemčiji dosegla komaj da 40%, od teh jih je bilo lepo 22% zaposlenih za polni delovni čas, njihova plača pa je znašala le 65% plače moškega. Za primerjavo te istega leta, torej leta 1990, preden se je prejme prišlo do šok terapije, je bilo v vzhodni Nemčiji zaposlenih 90% vseh poročenih žensk. Starševski dopust, recimo s tem istim dopustom svoje njega otroka, po preteku porodniškega dopusta, recimo tako še vedno ni plačan na Malti, Cipru, Nizozemskem, Irskem, Portugalskem, Švici, Španiji, Grčiji, Lihtenštajnu in Veliki Britaniji. Švica je recimo 14-tedenski porodniški dopust v leta še leta 2005, pri čemer je porodnica upravičila le do 80% nadomestila plače. Denimo v Italiji je nadomestilo za 5 mesecev porodniškega po porodu in mesec pred porodom 80%, na danih 10 mesecev starševskega dopusta pa je poplačenih v višini 30% materne neto plače. Na Finskem nadomestilo za porodniški dopust naša 65% in za starševski dopust 70-75% dohodka ženske. Tudi če recimo potem partner uveljavlja del porodniškega dopusta, ga uveljavlja po enakih pogojih, ki pripadajo ženski. In seveda, zato imamo zelo majhen odstotek moški, ki se poslužujejo tega. Na Švedskem recimo to dosega 80% plačeno, na Nizozemskem pa je 16 evrov porodniškega plačeno 100%, a je na dalje 6 mesecev starševskega dopusta neplačenega. To je samo en tak osnovni pregled za to, da vidite, kaj pravzaprav mislimo s pač pozasebljenjem in individualizacijo reproduktivnega dela in seveda z dejstvom, da gre za posodobljenje prenotelstva. S tem pa, če se obrnemo k restauraciji kapitalizma in k ponovni domestifikaciji žensk pri nas, seveda pomeni, da tako imenovana in obelodanjena tranzicija od socializma k kapitalizmu, vemo, da je to eufemistični izraz za regresijo. Restauracija kapitalizma pomeni izgubo temeljnih, seveda socialnih in ekonomskih pravic, kar pa ima drugačne učinke in posledice za moške in ženske. S ponovno konsolidacijo kapitalističnih družbeno-ekonomskih odnosov so največ izgubile prav ženske, saj so bile v vseh tranzicijskih državah prve, ki so bile množično odpuščene in edine večinoma. Torej, pri nas se je uveljavilo malce drugačno, ampak govorim o vzhodni Evropi in seveda tudi nekaterih drugih ljudi. Torej, so bile množično odpuščene in edine, ki so bile večinoma le restriktivno znova pripuščene na preoblikovanje trg delovne sile kot svoj obrodna delovna sila. Z restauracijo kapitalizma je torej prišlo do ponovne repatriarhalizacije družbe, kajti sprememba politično-ekonomskega sistema je v prvi vrsti narekovala razgradnjo socialistične države blaginje. Prav s tem pa je bilo povezano preoblikovanje socialnega sistema, drastično pokrčenje in razgradnja ter delna privatizacija javne mreže vzgojno-varstvenih in drugih ustanov. Tako kapitalistična država ženskem ne le da ne zagotavlja več avtomatično zaposlitve za polni delovni čas, kar je seveda tudi značilno za moške, ampak tudi ne več splošne upravičenosti do polno plačenega porodniškega dopusta in celotnega nadomestila za starševski dopust,
kot tudi seveda ne več skupno organiziranega in finančno podprtega javnega sistema varstva in njegov otrok in do določene mere seveda tudi starejših. Vse to ima negativne povratne učinke na finančno samozadostnost in neodvisnost žensk ter možnost njihove samouresničitve. Kajti, z nastavitvijo kapitalističnega sistema se je tudi spremenil tip socialne države, ki je znotraj kapitalizma minimalna ali pa v najboljšem primeru le delna država blaginje. To pomeni, da v skladu z minimaliziranjem potencialnih zares v končni dobiček lastnikov, tako velikega kot malega kapitala, nadomestilo, najprej se bom stavila pri nadomestilu za porodniški dopust, potem pa povrci. Torej, nadomestilo za porodniški, predvsem pa starševski dopust, po vzoru zahodnoevropskih sistemov sploh ni več plačeno ali pa je plačeno le za določeno obdobje. Pri tem je lahko le selektivno zagotovljeno na osnovi preverjanja dohodkovnega cenzusa in pri tem je splačeno pavšalno in ne dosega ali pa komaj da dosega prag povprečne minimalne plače. Torej, denimo, če vzamem primer, značilno za Poljsko, kjer so po letu 1991 ukinili plačljive porodniške starševske nadomestila z izjemo za najbolj revne med najbolj revnimi ženskami, torej do določenega procenta nadomestila so upravičene samo ženske, kateri skupni dohodek ne presega 40% povprečne plače. Ta sistem socialnega modela v kapitalizmu imenujemo liberalen, kar pomeni, da je usmerjen, da deluje po sistemu charity organization. Drugi način je, da so v najboljšem primeru je to nadomestilo lahko plačano leto določenja, nikoli pa 100% višine materine plače. To je značilno za tako imenovane socialdemokratske sisteme, kot sem vam že pokazala prej na primeru recimo Finske pa Norveške. Ali pa v tretjem primeru gre za kombinirano in zopet nepolno nadomestilo. To je namreč sestavljenka, prvič, na vzgor procentualno omejenega nadomestila materinega dohodka za določeno obdobje in potem pošaljnega zneska za preostalo obdobje. In to se giblje na ravni minimalnih, največkrat pa pod minimalnih nadomestil. In to je tip socialnega sistema, ki ga imenujemo konservativno korporativni sistem in je recimo značilen za centralno Evropo in tako naprej. Torej v vseh primerih, ukolikor je torej plačljivost porodniškega in starševskega dopusta sploh ohranjena, nadomestilo materine plače nikoli ne dosega več 100% nadomestila, kot je sicer veljalo v socializmu vseh teh držav. Torej to ženske kot matere avtomatično postavlja za ekonomsko odvisne od svojih partnerjev in vodi seveda v podugačenje njihovega statusa v družini in širši družbi. Mi od vseh držav, post-socialističnih držav, je samo Slovenija v vseh nadaljih socialističnih držav obdržala 100% nadomestilo. Če pogledamo na Hrvaško, veste, kakšna nadomestila so na Hrvaškem? No, če pogledamo, porodniški dopust do otrokovega 6. meseca je plačen v višini 80% dohodka materi, vendar za zgornjo omejitvijo. Kar pomeni, da tisti, ki so bolje plačeni, pravzaprav niso v celoti obdavčeni, kot so poslovili. In to se giblje, ker to nadomestilo se giblje, poslušajte zdaj, kakšna revščina je to, se giblje med 216 in 574 evri. Torej maksimalno je 574 evri. Starševski pa je še nadalje reduciran in se giblje med 216 in 337 evra za možnost podaljšanja starševskega dopusta, a brez nadomestil še za eno leto in delom za polovični delovni čas. Torej, upam, da razumete iz tega, kaj pomeni, da je to omenjeno in hkrati komponirano. To je pač primer kombiniranega porodniškega dopusta, določena pavšalna izplačila za drugi del in samo določen procent materine plače za prvi del. In to seveda pomeni ekonomsko odvisnost. Recimo, samo Slovenija je od vseh nekdanjih socialističnih držav držala 100% nadomestilo, vendar pa, kot vemo, je in to je unikum, to je izjema. Potem pa vemo, da je prva Janševa vlada skupaj s katoliškim taborom, to je treba kar priznati, in seveda takratnim ministrstvom za delo in družino Drobičem predlagala znižanje nadomestila za matere, to se je najprej gibalo okrog 80% je bil predlog. Druga janšistična vlada pa je od leta 2013 kot vemo v sklopu tako imenovanih varčevalnih ukrepov tovrstne ukrepe začela izvajati. Torej, mi vemo, da se daj narekuje izplačilo po naslednjih ločenih postavkah, torej za prve 3 mesece 100%, potem naslednji 3 mesece se izplačilo v višini 20%, preostalega pol leta pa 80%.
Torej, to je prva postavka. Druga postavka pa je, da z sporednim krčenjem višine nadomestil za porodniški dopust in seveda dopusta za varstvenega otroka, so na novo restaurirane kapitalistične države snetega po vzoru nekaterih zahodnoevropskih držav ne le podaljšale, večinoma na 3 in več let, ampak so hkrati tudi razgradile in skrčile ali pa skoraj da v celoti ukinjene mrežo javno zgodovno varstvenih storitev. Torej, na eni strani so podaljšali obvezne porodniške dopuste, na Češkem to znaša dan današnje 4 leta. Istočasno so ukinile, do 3. leta so recimo Poljska ukinile javno zgodovne vrtce, tako rekoč skoraj da v celoti. Tako se poleg Poljske, tudi Češka, Slovaška, Mačarska, Litva in Romunija skoraj da celoti ukinjene vzgojno-varstvene ustanove za otroke do 3 let starosti, kjer se pokritost giblje je še od 2-6% celotne populacije otrok mlajših od 3 let. To jih ponovno postavlja seveda pod zahodnoevropskim državam, med katerimi najnižje kotirajo denimo Nemčija, Nizozemska, Luksemburg z manj kot 10% pokritostjo od 3 let starosti. Avstrija 2%, Španija 10%, Portugalska do 11%, Velika Britanija 24%. Torej to mi sploh ne treba naštevati, gre pa za to, da to je točno odstavljeno. Zdaj pa, uvajanje bodo bolj podaljšanje, hkrati pa ne plačanje ali pa nizko plačanje porodniških in starševskih dopustov, istočasno se skrčenjem ali pa popolno odpravo javno vzgojno-varstvene mreže, ima seveda izrazito negativne učinke na družbeno-ekonomski in politični položaj žensk. To se kaže na dveh ravneh. Prvič, kapitalistični režimi, ki vsi slonijo na minimalizaciji javnega varstva, odgovornost in s tem breme ter izdatke povezane z varstvom otrok, neprestano prelagajo izključno na individualna in zasebna bremena mater. In tako restaurirani kapitalizem ponovno oblikuje strukturne dejavnike, ki ženske avtomatično silijo k neprostovoljnemu izstopu s trga dela, da bi lahko poskrbele za varstvo otrok. Recimo, ukinjanje vrtcev je tipična strukturna prisila. Če jih pač ni do 3 let starosti, kaj pa potem naredite, ko potekne eno leto porodniškega dopusta, kam grete? To je prvesno predstavljeno kot njihova lastna izbira in s tem lastna odločitev, ne kot posledica strukturne prisile. Torej, to se obelodanja kot osebna odločitev ženske. Istočasno kapitalistični režimi, katerim je vsem po vrsti na eni strani torej lasten izrazit manko, kot tudi cenovna nedostopnost javnovarstvenih ustanov, na drugi pa podaljšani podplačani porodniški dopusti, potiska ženske v specifične prekarne oblike ponovnih zaposlitev, kar v postsocialističnih državah vodi nov pojav in sicer kanalizacijo revščine. Če se nahenda na izročku, ja, na izročku pogledate, recimo prvo razpredeljnico, je to tipična izjava, to je bilo rečeno 1990, če mimo grede, torej, in to je osnovna politika. Ministrstvo za delo in socialo pripravlja programsko schemo za mlade ženske, zato da bi lahko ostale doma z majhnimi otroci. Pomagnili bomo se socialno podporo. Ta politika nam bo pomagala privarčevati ogromne vsote denarja, se ženske, ki ostanejo doma, ne potrebujejo državno podprte mreže varstva otrok. Torej, to je popolno v skladu s tem, kar sem tukaj povedala. To je tudi osnovna politika. Torej, tako se zavoljo ukinjanja ali drastičnega krčenja in zagotovite podržite še ostalih javnih varstvenih zavodov, in s tem seveda prelaganje vseh skrbstvenih bremen izključno neplačenih individualna ramena ženske v ponovni restauraciji kapitalizma utiranje v nove oblike dela, ki in te po zahodnoevropskem modelu so označeni izključno kot nove karierne poti na voljo matera. In sicer največkrat gre prvič za delo za polovični delovni čas ali pa delo na domu. Hrvaška je recimo uvedla polovični delovni čas za materje uradno leta 2004, seveda pa za restauracijo kapitalizma se je to že potihoma uveljavljalo. Sledila je Slovenija za časa prve janšistične vlade in sicer vse pod pretvezo ženskim prijaznim zaposlovanjem politik. Zdaj pa jaz bi predlagala, da si pogledate te drugi kvadratek in bi rada razložila, kje je problematika, kakšen je način izkoriščenja žensk za njihovim usmerjenim delu za polovični delovni čas ali pa delo na domu. To mislim, da je treba obelodaniti, sicer bomo neoprašljivo sprejemanje te vrste politik. Mislim, da
pač lahko 5 minut si vzamemo, da razložim, zakaj pri tem gre. Torej, delo za polovični delovni čas je seveda oblika zaposlitve, s katero se v kapitalizmu meri izključno na ženske od svojega začetka. Je iznajdba kapitalizma po drugi svetovni vojni in predstavlja poleg izkoriščenega migrantskega dela eno vzgodnejših oblik nezaščitenega in kasteje tudi fleksibilnega dela, ki seveda lastnikom kapitala omogoča povečeno akumulacijo in s tem enormne zasebne dobičke. Zaposlitev se skrajšali največ pod polovičnim delovnim časom namreč temelji prvič na znatno nižjem plačilu in slabših razmerah za delo. Delavke zaposlene za polovični delovni čas so predvidoma izključene iz delovske zakonodaje, ki se jih ne smatra kot polno zaposlene in zato so izključene iz temeljne zakonodaje, ki v kapitalizmu do določene mere in segregirano različno ščiti nezaposlene moške prenitene za polno delovni čas. Torej, to pomeni, da delavke, ki so zaposlene za polovični delovni čas, niso upravičene do polne zaščite, izpostavljene so slabim delovnim pogojem, varnostnim razmeram, predvsem pa je njihovo plačilo, prav zato, ker so karakterizirane kot delavke za polovični delovni čas, še dodatno okrnjeno in podplačno ali pa se vidijo kot drago minimalne plače. Tako kot kaže praksa na zahodu v zadnjih 40 letih, to pomeni, da zaposlene za polovični delovni čas opravijo po navadi od 20 do 30 rednih delovnih ur na teden, vendar je povprečno izplačilo za njihovo urno postavko praviloma za tretjino nižje od tistega, ki ga za isto delo prijema zaposleni za polni delovni čas. Drugič, zaposlitve za polovični ali skrajšani. Zaposlitve za polovični ali skrajšani delovni čas ne prinašajo rednih povišanj plače, enkratnih denarnih izplačil, kot so regresi ali božičnice, in denarnih nagrad povezanih z višjo storilnostjo ali doseženo višjo ravnjo strokovne usposobljenosti oziroma izobrazbe, kar je seveda značilno za druge redne tipe zaposlitev. Prav tako je zaposlitev skrajšanim delovnim časom usmišljena kot je podporna oblika zaposlitve, na katero se posledično ne vežejo možnosti dodatnih poklicnih ali pa vsakoletnih strokovnih usposabljanj in s tem napredovanja na delovnem mestu. Zato za večino žensk zaposlitev za polovični delovni čas pomeni popolno marginalizacijo na trgu delovne sile ter izključeno sistema napredovanja kot tudi vodstvenih funkcij, saj se te pravice vežejo na vrste zaposlitev za polni in nedoločen čas pravilno. Poleg tega zaposlene, in to je sedaj drugi dve ključni postavki, zaposlene za polovični delovni čas v resnici ne opravijo le predpisanih 20 do 30 ur, ampak še celo vrsto na dur, s tem pa od 30 do 40 ur na teden lahko, čeprav so še vedno vodene kot zaposlene za polovični delovni čas. In zato govorimo o raztegljivem in spremenljivem delovnem urniku, ki ni imel fiksen raj. Pri tem, delavke zaposlene za polovični delovni čas niso upravičene do izplačila na dur. Na drugih postavkah, saj v večini držav še vedno velja pač zakon, ki pravi, da se za nadure šterijo le tiste delovne ure, ki se vežejo na zaposlitev za polni delovni čas. Torej, da lahko pride do izplačila prve nadure, mora število delovnih ur preseči spodnjo mejo 8 delovnih ur opravljenih v enem dnevu. In tretjič, zaposlitev za polovični delovni čas ne omogoča ali pa izrazito krči in omejuje upravičeno zaposlenih do pravice socialnega varstva in iz tega izhaja enormni, še dodatni enormni dobiček delodajalcev. To se najbolj nazorno kaže v okrnjenih ali pa neobstoječih zdravstvenih zavarovanjih, ki bi jih moral plačevati delodajalec in do katerih zaposlene za polovični delovni čas niso nujno avtomatično upravične. Kaže se v omejeni ali pa neobstoječi pravici do pristopanja k pokojninskim shemam, v katere bi moral vključevati delodajalec, in ne nazadnje v tem, da zaposlitev za skrajšani delovni čas ne prinaša avtomatično upravičenosti opuščenih do uveljavljena nadomestila za brezposelnost. Vse to potiska seveda delavke v revščino ekonomsko odvisnost, ki je še bolj izrazita na stara leta. Najbolj izrazita je na stara leta, zato v Nemčiji beležimo visok odstotek revnih upokojenih žensk. Vse to seveda, in ta je še bolj izrazita na stara leta, torej zaradi prenizkih pokojnin, za časa njihove zaposlitve pa je postalo mnogo razveljavljene, dodatno podplačne in sekundarne delovne sile v formalnem sektorju. Torej, delavke zaposlene za polovični delovni čas so na ta način preoblikovanje na izrazito ceneno, sistemsko prekvalificirano in sistematično razveljavljeno delovno silo, kar v navezi s demontažo javnega sistema varstva otrok vodi njihov trajno ekonomsko marginalizacijo in družbeno odrinjenost. Pozadje tega pa je feminizacija revščine.
Torej, druga oblika fleksibilizacije, ki se specifično nanaša na zaposlovanje žensk in s katero se soočamo ob restauraciji kapitalističnih družbenih odnosov in razgradnji javne mreže varstva otrok, se seveda kaže v drugi obliki dela za ženske, to je vplivanje dela na domu in razmahu dela na domu. Od ženski delijo na domu se pričakuje, da bodo istočasno v svoj delovnik ugradile celodnevno varstvo otrok in po možnosti starejših ali bolnih, ker vsa gospodinska in druga skrb smo okrivila. Hkrati pa so obravnavane kot same zaposlene delavke, pa čeprav seveda niso lastnice svojega dela, niti svojega dela, niti kapitala. V resnici so odvisne mestne delavke in prav zaradi atomiziranja odrinjenosti v nevidnost svojega doma, predstavljajo tudi najbolj izkoriščeni člen v podizvajalski verigi posredovanega in dela, torej s strani korporacij oziroma lastnikov malih podjetij, ki nastopajo kot vestni člen med korporativnimi naročniki. Kje se skrivajo pasti dela na domu? Delo na domu se deli namreč na dve kategorije. Prva se nanaša na industrijsko delo na domu, ki je seveda replika dela za tekočim trakom v proizvodni industriji in zajema vse od izdelovanja oblačil in drugih tekstilnih izdelkov usnjarske in obutvene industrije, pa do avtomobilskih in elektrotehničnih delov, igrač in športne opreme. Pri tem gre lahko za šivanje, denimo zgornjih delov obutve, ali pa sestavljanje transformatorjev, elektronskih naprav, merilnic, cerkvic in tako dalje. Zara, preden je seveda outsourcala svoje delo v neokolonizirane države, je seveda temeljila na tovrstnem delu mater v Španiji. Zara in seveda Bento so tako vzpostavili svoje imperije. Druga kategorija zajema servisno delo z doma, kar na primer vključuje obdelavo in vnašanje podatkov, druge pisarniške storitve in tako naprej. Tega ne bi se dalje niti naštevala. V glavu. Delo na domu je seveda atomizirano, itak ni sindikalno zaščiteno in predstavlja najbolj izkoriščeno in najmanj zaščiteno obliko dela. Delavke na domu so po defaultu plačene vsaj 40% manj za isto vrsto dela opravljenega v formalnem sektorju, v tovarni, za isto delo. To delo ni plačeno na uro, temveč po kosu ali na enoto. Posledica česar je pično plačilo, ki ne dosega praga minimalne plače. Kajti te postavke so tako nastavljene, da dosežete normativ, osnovni normativ, morate delati več kot 8 ur. Predvideva se, da za isto normo, za to normo delate vsaj do 12 ur. Torej, plačilo je dodatno znižano, ker je prekalkulirana hitrost, katera naj bi delavka dokončala proizvod namerno visoko in zato naprej nerealno nastavljena. To pa pomeni, da so delavke prisiljene delati vsaj nekaj ur krepko preko rednega delovnega urnika, kar pomeni, da gre za neplačene ure. In potem so delovni urnik razporedili na vsaj 10 do 12 ur dnevno, vse v zameno za plačilo, ki več ne dosega minimalne prave plače. Prav tako so delavke same odgovorne, in to je to drugi catch, same odgovorne za nabavo in vzdrževanje strojev in druge delovne opreme, ne da bi bil v zameno deležne kakršnega koli nadomestila strani delodajalca. In zato tu noto pridijo mikrokrediti. Torej, dan današnje dobesedno pedlanje, nimam nekega izraza. Torej, neprestavno usiljevanje mikrokreditov in oblika samopodlečna pomeni, da takšni mikrokrediti grejo pravzaprav na nabavljanje in izdrževanje opreme, ki bi jo sicer moral dostaviti delodajalec. Torej, še reč, ukoliko delodajalec ne dostavi stroje oziroma tehnološko in programsko opremo, oddelek zahteva plačilo mesečne najemnine oziroma ugrabnine, da nima modemo in računalnika, kot to velja, da nima za delovke na domu, ki sprejemajo naročila za pice. Poleg tega, da so delovke na domu same odgovorne za vzdrževanje pokrivila strojev, so same odgovorne tudi za druge stroške povezane z vzdrževanjem delovnega okolja in infrastrukture. To je kritje računov za elektriko, vodo, ogrevanje in morebitno za prostore in teritorije. Torej, to je še ena razbremenitev delodajalca. Torej, delodajalec v sistemu podizvajalstva ima potem delovke na domu vsaj dvojno in posebno trojno dodatno korist. Poleg podplačenosti nima amortizacijskih in vzdrževalnih stroškov, ker je to seveda vreme, ki ga neupravičeno in tkano prinese na delovno samo. Tamo tako v celoti in še več krije stroške njegove lastne proizvodnje. Hkrati koristi delodajalca in povečanje dobička,
na račun super eksploatacije delov ne izhajali iz zgornjih dveh naslovov, ampak seveda tudi iz dejstva, da so mestne delavke na domu vodene kot samozaposlene. Tretja postavka pomeni, da delodajalcu poleg natur ni potrebno plačati letnega dopusta, bolniške, porodniškega dopusta, zdravstvenega zavarovanja, pokojninskih in drugih socialnih prispevkov, nadomestila za predprosobnost, pokojnin in recimo zgodbo na zavarovanje. Vse to si morajo delati tako same, kot že tako svojih podplačenih minimalnih. Kratko povzeto, stroške, ki bi sicer moral nositi delodajalec in so pred pogoj za vzpostavitev in ohranjanje proizvodnje, je ta prenesen na ramena delavca v domu in ta v celoti subvencionirajo njegovo proizvodnjo, s tem pa seveda podpirajo super akumulacijo kapitala na račun lastne in strukturno za celotno proizvodnjo. Nekoč tudi, da je promocija seveda dela na domu, ki je ima v delu za prilično pravno čas. Kapitalizem seveda te oblike industrijskega in storitvenega podjemnega dela, ki ga upravljajo ženske na domu, označuje za nepravo delo ali ne delo. Namerno ga namreč interpretira kot le podaljšek gospodinjskega dela in varstva otrok, kar naj bi bila primarna vloga žensk zaposlenih na domu. Torej, zaradi tega naj bi podjemno delo, ki ga žensko upravljajo na domu, veljalo le kot oblika dodatnega dela, s katerim naj bi ženske pomagali pri osnovnem družinskem proračunu. In prav na podlagi tega manevra, ki seveda podjemno industrijsko in storitveno delo žensk na domu definira kot nekakšen podaljšek gospodinjskega in varstvenega dela žensk, je mogoče tovrstno delo poklicati za nepravo mezno delo, ki po tej logiki posledično naj ne bi zahtevalo enakega mogočnega, ki pa se zapremi s tako izkusnim delom. Torej, ta logika je ugrajena v torej, s tem se ta vrsta dela, torej dela na domu, s tem se ponovno zasebno sfero istočasno potiste prav skrbstveno in varstveno delo. Torej, namesto, da bi se ga obravnavalo kot del skupne družbene odgovornosti in skupne finančne podpore, le to z uvajanjem instituta mater zaposlenih na domu vse bolj postaja redefinirano kot zgolj individualni in osebni problem ženske, s tem pa tudi kot izključno nenaloženo in nevidno delo. Končni rezultat vsega tega je, da se tako okrog otok izkoriščanja stakne trojna korist lastnikov kapitala, torej poleg podplačanosti, prenosa izplačil iz naslova socialnega in pokojninskega varstva, prenosa amortizacijskih in obratovalnih stroškov na delavko, se nanjo v celoti prenese neplačano skrbstveno delo, s tem pa se poveča akumulacija zasebnega kapitala na strani delodajalca, kajti skozi neobstoječe davke za vzdrževanje uničenega ali pa minimalno pokrčenega javnega sektorja in s tem vrtca in varstva otrok mu ni potrebno prispevati prav ničesar za reprodukcijo lastne delovne sile. S tem imam samo še eno tretjino in zdaj se bomo počasi preselili k temu handoutu. Torej, s to privatizacijo in redomestifikacijo materinjenja in varstva otrok, ki jo prinaša kapitalizem, prihaja do masovnega potiskanja žensk v zasebnost domnevno ločene zasebne sfere. Z uničenjem socialistične države in ponovno uvedbo kapitalizma se tako soočamo z novim pojavom in sicer vedno večjo neenakostjo med ženskami samimi. Namreč, ob preoblikovanju in skrčenju javnega sistema otroškega varstva in socialnih bonitet in ob dejstvu, da ga zahodnoevropsko kapitalistične države ne poznajo ali pa je na voljo le v sporadičnih in omejenih oblikah, je ohranjenje kariere in zaposlitve za polni delovni čas tudi v postsocialističnih državah vse bolj privilegij premožnejših žensk. Kajti prav zaradi načrtne podhranjenosti in sporadičnega javnega sistema varstva otrok in starejših je integracija žensk na vodilna delovna mesta v kapitalističnih družbah možna le ob istem času širjenju neformalnega sektorja. To je tudi politika, ki jo podpirajo vse kapitalistične države, ne glede na svoj socialdemokratski ali pa konservativno-korporativni predznak modela socialne države. Kajti v tem procesu popolnega transfera stroškov in dela povezanega s socialno reprodukcijo na gospodinstva, s tem pa na ženske, so stare in novopečene kapitalistične države sprejele za to potrebne mere v obliki zakonskih predlogov, disciplinskih praks in prisilnih ter diskriminatornih sprememb delovne zakonodaje, v
Предвсем за тоа да би на та начин преможнаш им заготовили непрекинени доток поценене и нравниве делене сине на дом. Създални делите политике е поновно уваяние института Варушк на дом. Торе, то помени туди докончно разградньо и уничение јавнега развиенега система варства утрок. И с тем приде до израза туди нова делитов и сегрегација меѓу женскими и самими. Тори то клестење и укинење јавнега система варства утрок тако помени да капиталистична држава со својими структурними узводи женска звае на двоја категории. И сица на едни страни да тисте за нижими и на други страни за вишими доходки. При тем обема категоријама в ресници даје на волјо двоје различни, ампак в обех примери минималних наборов домневних господбуд и бенефитов. Тако капиталистична држава за женске, кој сум же расчленна, за нискими доходки, ки об необстоечен, али мощно укрненен и ценовно недостопнен систему варства утрок остаја дома на подалечних подплачених подвижких допустих, успоставля систем дела на дому али половичнега деленега часа. За тисте, за вишени доходки, ки најби охранили своја кариера, па е оваја институт Варушк на дому, кој облике подплаченега и небледега надоместила за јавно мрежо варства утрок. Тој за најем само за поселение Варушке на дому капиталистична држава понујаја далчни олешаве, али па непосредне субвенција матерам за вишени доходки. С тем се лахко покрие ле долочен делеш изплачина, али па социјалних приспевков наменених Варушка. И чеправ се зди да та уредитов делуја в прид женскам за вишени доходки, па минимални приспевки капиталистична држава в облики непосредних субвенцији, али па минимальних далчних олешав, помени да е većina строшков повезаних с варством утрок в ресници непосредно пренесена на сама господинства. Торе, при тем па тут не гре позабит да в ресници та проръчун, из катерега прихајајо та минимални субвенција, али па далчни олешави за тисте ки најемеју, ки најби најемени варушке, гре većинома за местни доходке, ка помени да правзаправ реални субвенционирају богат. Тој тако далчно улешаве и символична субвенција у ресници делујаја код облика кооптација за боље плачени слој, за капиталистична држава па представлја облика деинвестиција во јавно варство. Та намесло нима више квалитети сторитов, с тем па за то потребних финансних уношков, тој то се каже во захтевно здржавање инфраструктуре, кој е потребно градити здржавање штивило квалифицираних запоснени и среда колективно защитених и за то виших плачев и за системом увајања, с институтом самозапосленених Варушк на дому, се редуцира ше минимални преостанек јавнога варства. Здеј ќе погледамо та хендаут изручек. Кај со цели института уведбе самозапосленених Варушк? Првич, гре се веда за подценитов, депрофесионализација и флексибилизација варствен утрок. И тоа е могоќе прав на рачун до помощне разградне же тако покачека нега јавнега варства утрок, кај ти за институтом Варушк на дому се седае веќина озгојно варствених делов сели из јавнега секторја во засебне и все бој неформални облике дела. Тој то помени да гре за оваење варства не па нуно веќе туди озгоја утрок, кој врсти само за послитвенега дела с никакашно, али минимално делоско защито. Тој гре тори за нестандардни облике дела, највешка за половични али па растегливо деловни час с причином, ки не досега али па коме да досега прах минимални плаче и ки највешкат не уклучуе али па в зло мени облики уклучуе крите социјалних приспевков. Предсам па е помемно то. С тем ко со представлени у неформални сектор засебнега варства на дому, се варушке, не гледе на то али со регистриране али па нерегистриране, се обравнаване код врста деловне силе, ки не потребуе успосабленја али за то примерне професионални изобразбе. У најбольшен примеру гре за некај теденски али некај месечни хитри течаје и ти света не морија надоместити знања придобленега у 4 лети професионалнега успосабленја, рецимо во средни узгојни али па педагошки шоли и потем каснеје. То систем, в смисъл тъга, е депрофесионализация и деквалификация запусненив, кар съведа е спрежено с натурализация варства отрок, като върсте дела, ки навига женски се дай управлене по своя нарави. Сай най не би потребовало своега публицнега профила, усваяне знания и надалнето изпосабление. И съведа то, като речено, автоматично модно разводнотене дела и с тем въднижане плечила, сай най би било по те логики то дело не подальше в некакшни женски нарави, ки в бисто най-склоп не би била дело.
Če si ogledamo recimo izjave, Hrvaška je sedaj poleg seveda takega načina porodniškega dopusta, ki obstaja že kar precej časa, je letos dokončno legalizirala institut samozaposlenih varušk. In to je vzeto iz spremljajočega teksta, iz časopisa Globus, kjer to problematiko predstavljajo kot končno rešitev problema javnega varstva, nekaj izrazito dobrodošlega. Jaz sem iz tega teksta vzela določene izjave, zato da vidimo, kako poteka ta deprofesionalizacija. Pred očmi pa moramo imeti, da ta tekst pravzaprav to ovekovečava kot nekaj pozitivnega. Torej, poglejte recimo sekcijo 9, kjer pravi, jaz bom to zdaj prebrala z nekoliko ne pravim naglasom, ampak se bom vseeno potrudila. Torej, no, meni kao majci bilo daleko važnije, da je dadilja dobra osoba puna ljubavi, da ima vlastito majčinsko iskustvo in da fino kuha, nego da ima završeno pedagoško školo ili tečaj. Torej, to je segment 9, tukaj sem vzela. Torej, deprofesionalizacija, dekvalifikacija, ali pa, poslušajte to, nema škole za dadilju, žena to mora osjećati v sebi. Torej, čista esencializacija, ali pa, kao osobe su komplicirane, a dadilja mora biti jako prilagodljiva, posebno ako radi s bebama, torej nima lastnega jaza. Potem pa poslušajte še to, roditelji rade u smjenama, a ona ne pita za radno vrijeme. Voli jih kao svoj obitelj. Mjesečno jo plačaju 2800 kuna i s tim je zadovoljna. Premda jo ističe, novac nije jedini motiv da čuva djecu. Torej, deprofesionalizacija, dekvalifikacija, apsolutna potplačenost in sprejemanje tega kot samoumevni status quo. Ko sem govorila o teh hitrih prekvalifikacijah, recimo, če pogledate tabelo 7 ali pa 8, v organizaciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje državni tečaj za usposabljanje žena za posel dadenje, na kojima je 200 polaznica kroz 450 ur. Samo 450 ur, to je šnel kurs dobesedno in seveda tudi nova oblika deprofesionalizacije in tudi dekvalifikacije. In to seveda v okviru sponzorstva Evropske unije. To prinaša Evropska unija. Torej dokončno tudi razgradnjo še tistih ostankov sistema. Torej, in zakaj grejo v končni fazi? S tem, ko določene družine ob minimalni spodbudi kapitalistične države na osnovi subvencij, ki jih prejemajo, ali pa davčnih olajšav, ki jih prejemajo, postanijo zasebni zaposlovalci, ne gre ne za prenašanje stroškov varstva otrok na gospodinstva in s tem ponovno po zasebljanje varstva otrok. Gre tudi in predvsem za to, da s tem, ko kapitalistična država ustvarja pogoje, da posamezne družine postanijo zasebni zaposlovalci, lete sprevrača tudi v neposredne izkoriščevalce prekarno strukturirane delovne sile. In zato ta kapitalistična država vedno več denarja preusmerja iz sistema javnega varstva v subvencije in davčne olajšave. In to je trend, ki ga recimo v Franciji je to izrazito od leta 83 danje, ko so se potem ti hraniteljski modeli preoblikovali in imamo točno to dvojno razvijenost. Torej na eni strani ženske, ki so na daljših porodniških dopustih, zaposlitev za polni delovni čas, na drugi strani torej bolje plačene ženske, katerim se daje to vrste davčne olajšave. Ampak gre za to, da država, kapitalistična država, ki uvaja eksploatacijske odnose, to počne tako, da jih prenaša na domnevno individualno raven. Zdi se, da gre samo za izkoriščanje žensk po ženska. Torej, opisi del in višina izplačila, torej gre predvsem in tudi za to, da s tem, ko kapitalistična država stvarja pogoje, da posamezne družine postanejo zasebni zaposlovalci, le te sprevrača tudi v neposredne izkoriščevalce prekarno strukturirane delovne sile. Opisi deli in višina izplačila sta tako odvisna od vsake družine posebej, kar varuške na domu izpostavlja ne le povečanem obsegu dela za podminimalno izplačilo, ampak tudi različnim vrstam dela, ki so povezane pod oznako enega samega. In če si pogledamo recimo razdelek 5, vidimo, da seveda tako imenovane delo varušk na domu ne obsega samo varstvo otrok, ampak poslušajte tole. Kuhala bi jim ručak in radila razne kućanske poslove. Problem je bil v tome, što je moj opis posla bio fleksibilan. Što ga bih napravila po kući, oprala, skuhala, pedlala, moje posledovaci su smatrali da to nije dovoljno. Htjeli su da budem još fleksibilnija. Torej, govorimo o tako imenovanem multitasking,
torej več vrst dela povezanega pod oznako enega samega. In hkrati torej, moramo upoštevati naslednje. V teh so to vrstno pozasebljanje varstva otrok pomeni, da ženske, ki hočejo ohraniti kariero zunaj v formalnem sektorju, zase pričakujejo polne socialne pravice, hkrati pa te odtegujejo svojim delavkam. Recimo, razpredelnica 6, Sveto, ki je jedno nisem zamolila za slobodan petek, jer sem morala ići na vjenčanje, prvo je pristila, posle je zamerila, pa sem dala odkaz. Torej, ni dopusta, ni ničesar, razen po individualnem dogovoru, kolikor je to dopuščeno. Torej, te ženske so pripuščene na milost in nemilost z pač neobstoječim katastrofalnim delovnim pogojem. Smisel vsega tega je, da se tako sklene krogotok izkoriščanja, ker se v resnici sistemsko zastavljeno izkoriščanje umetno preoblikuje in internalizira v konflikt med skupinami žensk z različnimi družbenimi izhodišči, namesto da bi se seveda preizprašala sama struktura. Po gospodinjenju ženske in repatriarhalizaciji družbe navkljub, kapitalistična država neprestano proizvaja govor o neskončnih zaposlitvenih možnih in izpopolnjujočih samopodobah žensk, neskončnih možnosti svobodne izbire in uspeha ter samopolnomočenja pod pogojem, da se morajo ženske le dovolj potruditi. Recimo v primeru varušk morajo se potruditi, da so fleksibilne, da so vedno na voljo, da ne zahtevajo dopusta, da ne zahtevajo socialnih pravic. Delo za polovični delovni čas in delo na domu sta obelodanjena kot vrsti zaposlitve, ki naj bi bile pisane na kožo ženskam. Promovirane so kot ženskam prijazne politike zaposlovanja in del politike enakih možnosti. Saj naj bi ženskam omogočilo uskladiti celodnevno skrb za otroke in gospodinstvo, kot da bi bilo to delo le mater, ne pa tudi očetov, s plačenim delom. Seveda je ta propaganda daleč od resnice, pri tem namreč izstopa prav taktika indoktrinacije. To je načrtno in povsem zavajajoče podajanje predstave, da je neizogibna ujetost, končna neizogibna ujetost žensk v spiralo podplačenosti, revščine in splošne mizerije, ob domnevno neštetih možnostih njihove samouresničitve, kvečemu lahko le posledica osebnih pomanjkljivosti in celo karakternih predispozicij, kot smo recimo videli na primeru Ene od varušk. Ne pa v resnici strukturno nastavljenih neenakosti in sistemskega izkoriščanja. Torej, pri kapitalističnem diskurzu enakih možnosti, ki so formalne, ne pa vsebinske narave, tako gre za odvračanje pogleda in zavedanja o družbeno-ekonomskih struktur, ki oblikujejo in določijo možnosti delovanja in samouresničitve posameznice. Zato premik od ideološko zavajajočih politik enakih možnosti k politiki dejanske enakosti in solidarnosti je možen le s ponovno in temeljito socialistično revolucijo. Torej, to je zelo schematično in res vsak podsistem ima svoje podsisteme in upam pa, da je vseeno jasno, zakaj gre pri politiki, torej instituta varušk na domu, zakaj gre pri delu za polovični delovni čas in delu na domu. In da kapitalizem pomeni vedno patriarhalizacijo. Kakšna se vezi ideja, če bi se za skrb samozvojno delo ženski doma bilo neko plačilo? Sam ti pomeni, da bi se potem tako kapitalističen način razmišljala, ki je vse pogojeno na denar, prenesel tudi doma. Ja, to ni nič novega, to je primer, na zahodu je to tako imenovane child care analysis, recimo Nemčija, ko je v drugi polovici 80-ih let in na začetku 90-ih let posodobila hraniteljski model, je recimo ukinila tako imenovane olajšave na poročeni par, kar je pomenilo, da je, če je ženska ostala doma, je njen partner dobil davčno olajšavo in na ta način se je potem poskrbelo za neplačeno delo varstva na domu. Potem pa je Nemčija uvedla točno to in sicer gre za tako imenovane, lahko rečemo subvencije ali pa štipendije in to obsegajo od 250 do 400 evrov, to je Nemčija na mesec, pomislite, v Nemčiji preživiš tako z osebnim dohodkom 2000 evrov, vi pa dobite na mesec 250 oziroma 400 evrov in to je pravzaprav ena oblika subvencije, točno tega, kar sem govorila tu že prej, torej oblika subvencije, s katerim se vzdržuje hraniteljski model in dezinvesticijo v javni sistem varstva.
To je smisel tega, kajti to je še vedno manjši, drastično, milijardo, nekaj milijardno drastični manjši izdatek, kot sicer bi bil v primeru vzpostavljena celotne mreže. In seveda resnične emancipacije žensk. Tako da to je kooptacija. To je oblika strukturne vzpodbude, s katero se pozasebljo skrbstveno delo v povračilo za podminimalno plačilo, ki ne dosega niti praga revščine. Zato niti podrazno ne smemo pristajati na te prakse, enako velja tudi za oskrbo starejših na domu, ker se to seli iz centrov za oskrbo starejših in se tudi pri nas poskuša uveljaviti ta individualni model, ker naj bi starejši postali samo zaposlovalci oskrbnikov in oskrbnic na domu. To je isto, to je ista politika. Jaz imam še eno vprašanje. Ja, mislim, tako se mi zdi, ko se jaz recimo pogovarjam z mojimi kolegicami, ki so vse pač visoko izobražene tle na fakulteti, ne, imam občutek, da v bistvu ni tega občutka, ne, za kakšne boje gre tle odzad, ne, boj ni tega občutka, ni tega konflikta, ne, v bistvu med kapital. Zelo redke to čutijo, ne, potem, če se pogovarjam s kakšnimi, ki prehajajo, mogoče malo bolj iz konzervativnih krogov, je pa celo še ta glorifikacija zraven vzoča, ne, patriarhata, mogoče subtilna. Čeprav v bistvu vse žanjejo sadove pač teh bojev, ne, ali pač na kakršen koli način že. Ne. In v bistvu se mi zdi, da tle je nek manko tega sporočila, to ne prehaja, oziroma mislim, ni te izobrazbe tega občutka in kaj bi se tle dal narediti. Gotovo je en del kakšno tako predavanje, ampak ne prehaja to čestno. Absolutno, namreč tu je treba poskrbeti ponovno za sistematično ozaveščenje, sistematično dvigovanje kritične zavesti in samo na osnovi tega lahko potem preidemo tudi k dejanjem, to je jasno. In to je maraton, tek na dolge proge, kajti to je borba proti ideološki indoktrinaciji. In takšna ozaveščenja, seveda to, da smo danes tu in da lahko o tem javno govorimo, je nekaj nepojmljivega, kajti v javnih občinih tega ne boste nikjer takšnih analiz zasledili. Ravno zaradi tega, ker mora biti kritična razmežganjenost. Torej, ne kritična razmežganjenost, ja. Kritična razmežganjenost je že nekaj drugega. Ja, to se se... V bistvu delovna sila, a ne kot taka, v takih količinah, kako šta, jaz ne več. Seveda, da je potrebna, samo mi ne vidimo, kakšne vrste preobrazb dela in delovnih zaposlitev tu obstajajo. Gre pravzaprav za vedno večje potiskanje ljudi iz formalnih oblik dela v neformalne oblike dela, ki prinašajo toliko večje dobičke za lastnike kapitala. To, da delavci niso potrebni, je seveda ena taka površinska, ne govorim zdaj o vas, ampak to je en tak površinski dostop, ki pravzaprav zakriva prvič. Ta institut nezaposlenosti in vzdrževanje določenega odstotka nezaposlenosti je sestavni del kapitalistične mašinerije, kot mi vsi to dobro vemo, pomeni na ta način pritisk na tiste, ki so še zaposleni v formalnem sektorju, da se sprejema nizke mezde in na ta način tudi tisti, ki kasneje kot nezaposleni ponovno vstopijo v različne oblike dela, pristajajo na še nižje mezde. In druga stvar je, da tu govorimo o razkroju prej priznanih legalnih formalnih oblik dela in ponovnem ponastavljanju še bolj izkoriščenih vrst dela, ki pač ne zapadajo v obliko formalno priznanega dela,
Zaradi tega, ker so pridobile druge lastnosti. In neformalni sektor je ni nekaj, vedno več ljudi se poriva v neformalni sektor, recimo s samozaposlovanjem, mikropodjetništvom in tako naprej. In vse te delavce kapital pač rabi, samo zato, da jih pa, recimo, če vzamemo primer Mure, zakaj je bilo potrebno potem pač Murine delavke tako masovno odpustiti, potem ste pa videli, da so postali samo zaposlene in so delali kot na podjemnih pogodbah za ta isto firmo. Torej, ne gre za to, da kapital ne rabi delavstva, še kako ga potrebuje, vendar ga rabi vedno bolj in bolj podjemnih in bolj izkoriščevalskih kategorijah. Torej, to je smisel tega. Mi vsi delamo, ampak nismo več formalno priznani kot delavci. Delamo vedno bolj v neformalnem sektorju, iz katerega se lahko črpajo večji dobički lastnikov kapitala. To je smisel. Robotizacija je seveda tipičen primer višanja produktivnosti dela, kar pa še ne lahko odpadijo določni manualni delavci, vendar vi morate potem širiti storitveno ekonomijo, tako imenovano ekonomijo znanja, kjer vam bodo inženirji vsi ostali pač to vedno bolj inovirali, vedno več to producirali. Torej gre za zopet prestrukturaliziranje, prekanalizacijo delovne sile. In seveda mi se moramo zavedati še nečesa. Imperialistični kapitalistični centri so svojo problematiko nezaposlenosti torej zdržovali, krati so jo pa v izogib instantnim uporom razreševali tako, da so svojo delovno silo preprosto izvažali v kolonije. In primer tega danes so multinacionalke, kjer imate ljudi, torej tu je eksperte, ki pač delujejo pri nas, mi imamo pa kot izpostavo pravzaprav samo PR-ovce pa tako naprej. Torej to tudi pomeni določeno odžiranje delovnih mest. Torej to je zelo kompleksen sestav in je treba tudi razmišljati pravzaprav, mogoče ne gre za namerno ustvarjanje mase nikoli več zaposljivih, ampak gre za ustvarjanje različnih kategorij navidezno nezaposljivih, ki se morajo potem ali v formalnem, neformalnem sektorju zaposliti, hkrati pa moramo gledati tudi, kako deluje tu imperialistična politika. Torej, kje so te sinergije med lastniki kapitala in lokalci, našimi lokalci tukaj in zakaj se potem tudi take zaposlovalske politike podpirajo. Jaz sem zdaj tako v zelo vročinskem šoku tukaj le. In zelo težko, mislim, ker razmišljam še vedno o temu, ampak to zahteva pravzaprav čisto svoje poglavje in je zelo prav, da to tematiko odpirate, ker to je naslednja stvar, o kateri se moramo pogovarjati. Lahko me dopolnijo tudi drugi, ki o tem tudi še kaj dodatnega vedo. Oblike, pač vrtci, kuhinje, šolske, kot se rekli in tako, ne? Ampak še vedno je tisto, skrb za družino je bilo na ženski, ne? In so govorili o super ženski. Pač ne vem kak komentar. Prvič, kje ste to zasledili? Preverjamo vire. Super ženski? Da. Mislim, da je to govorila vire na vire. Aha. Dobro. Super ženska oziroma tudi tako imenovana sintagma dvojne obremenjenosti žensk v socializmu je nekaj, kar je se k nam uvozilo z naslonom na zahodnoevropski feminizem, ki pravzaprav ni poznal tega, kako resnici je deloval socializem. Sintagma tako imenovane dvojne obremenjenosti ali nadobremenjenosti predpostavlja, kot vemo, da mora ženska opraviti vse delo na domu in vse delo v službi. Vendar poglejte to razliko. Kaj pa
Kaj pa v kapitalizmu, kjer ženske morajo delati 24 ur na dan v gospodinstvu, opraviti najresničnejšo vrsto prekernega dela in imajo 24-urno obremenitev, dobesedno, ampak to se šteje pa kot samoumevno in nekaj, kar je popolnoma normalen zaposlitveni vzorec za žensko. Torej, mi moramo najprej razmišljati v tem kontekstu. In kaj se, torej, to, da se pripiše socializmu dvojno nadobremenitev, hkrati pa se o kapitalizmu nič ne govori, je zelo simptomatično, ker se zakriva določene vzvode eksploatacije in izkoriščevanja žensk na zahodu. Hkrati pa se socializmu, ki je ženske do določene mere razbremenil, očita točno tisto, kar je pravzaprav inherentno kapitalizmu. In je, res pa je, torej moramo pa priznati tudi to, da je ta socialistična ureditev šla skozi različne faze reševanja tako imenovanega vprašanja žensk. In na začetku, v 50-ih letih je to še veljalo, resnično to je še veljalo, vendar potem je prišlo do zelo velikih sistematičnih in strukturalnih razobremenitev. To je bilo zelo pomembno. Ampak druga stvar pa je, kako je delovala ideologija spola med ljudmi samimi, torej na terenu, ki recimo niso dopuščali vstop, recimo določeni možje, ki niso dopuščali vstop, recimo AFŽ, recimo, če vam sam povem, AFŽ sestanek v Vojvodini, ženske imajo vse polične pravice, kot gospodine, niso več po gospodine, ne, lahko sodelujejo, vendar in moški tega niso dopustili. Niso jim dopustili delovanja v določenih predeljih. Torej, mi moramo upoštevati tudi osebne faktorje in moramo upoštevati, da ta ideologija spola je izrazito težko izkoreninjena v eni ali dveh samih generacijah. In tudi, če vi imate vsebinsko strukturno nastavljene vse možnosti, bo v določenih segmentih prišlo do trem. In jasno je, da tudi gre za eno ideološko obremenitev žensk samih, ki so lahko vpete v te tradicionalne vzorce in sodelujejo pri tem. Torej, tu imamo cel segment najrazličnejših faktorjev. Če vam... Ja. Zato moramo res imeti nekako bolj to razdeljeno, kako je to šlo po fazah, da sistemski nastavki so bili tu absolutno 100% za popolno emancipacijo žensk, kako se je pa to potem uveljavljalo po različnih regijah, pa tudi med različnimi družinami, je pa že druga stvar. Moramo upoštevati, da je tu, in to vedno izpostavljam, da je tu religija, torej cerkev, imela še vedno prste vmes in da ta ideologija je bila izrazito nerazbitna znotraj recimo določenih ruralnih področij. However, tisti trenutek, ki se je poročila, je morala zapustiti svoje delovno mesto, ni bila več upravičena tega, da bi ostala v službi. In to je bilo pač eno obdobje zgodovine, prej je bilo pa vedno samo še slabše. To je bilo prej nekako so mogli pustiti svojo službo, uradnice, karkoli že. Ne? In to je bilo zakonsko predpisano, določeno, prej ni bilo nič trta mrta. Ja, tako da šlo je res za velik kvalitativen preskok, dobesedno. Torej, osnova je, kaj je to dvojna obremenjenost in kako deluje kot ta ideološka postavka. To, tega se moramo zavedati. Ne vem, če v glavnem, to je pač res ideologija, ki jo širi kapitalizem, ker hoče na en način očrniti socializem. Kakšno vprašanje, vi tam zadi se boste cvrli. No to. Ok, hvala.